Etruščanke. Ko so Etruščani zasedli Lemnos in Imbros, so ugrabili Atenke iz Braurona in rodili so se jim otroci. Te so Atenci izgnali, ker so bili barbarski mešanci, zato so odšli v Tajnar, kjer so Špartancem pomagali v vojni s Heloti. Zaradi tega so postali državljani in dobili pravico do poroke, vendar jih niso imeli za vredne, da bi postali uradniki ali člani sveta. Ker so Špartanci sumili, da se shajajo v želji po prevratu in da naklepajo zrušiti obstoječo ureditev, so jih prijeli, zaprli in postavili močno stražo, ker so jih hoteli obsoditi z jasnimi in zanesljivimi dokazi. Soproge zapornikov so prišle v zapor, stražarji pa so jim po mnogih ponižnih prošnjah ter moledovanjih dovolili, da pozdravijo može in z njimi govorijo. Ko so vstopile, so ukazale možem, naj se hitro preoblečejo, svoje oblačila pustijo njim in si sami nadenejo njihove obleke ter gredo ven pokriti s pajčolanom. Ko so to naredili, so one čakale, pripravljene na vse najhujše, vendar so čuvaji pustili možem iti mimo, ker so seveda mislili, da so soproge. Potem so zavzeli utrdbe na Tajgetu, uspodbudili Helote k uporu in jih sprejeli v svoje vrste. Špartanci so se zelo prestrašili in k njim poslali sle, se spravili z njimi in jim obljubili, da jim bodo vrnili soproge, denar in ladje, da lahko odplujejo in drugje poiščejo zemljo, ter da bodo veljali za špartanske koloniste in rojake. Pelazgici so tako tudi naredili in za vodje vzeli Špartance Polisa, Delfa in Kratida. Del njih se je naselil na Melosu, večina tistih s Polisom pa je odplula na Kreto, da bi preizkusili prerokbe. Prerokovano jim je bilo, naj nehajo s tavanjem, ko bodo zgubili boginjo in sidro in se naselijo v tistem mestu. Ko so se zasidrali na delu otoka, ki se imenuje Hersones, jih je, ko je padla noč, zajela panična zmeda, zaradi česar so se preplašeni brez reda ukrcali na ladje in pozabili lesenki Partemide, ki so ga predniki prinesli na Lemnos iz Braurona. Z Lemnosa pa so ga na popotovanjih vse povsod nosili s seboj. Ko je med plovbo zmeda pojenjala, je Polis spoznal, da na sidru ni kavlja. Zdi se, da so ga odlomili, ko so ga vlekli po skalnatih predelih in razglasil je, da se izpolnjuje prerokba pitijskega boga ter dal znak, naj se vrnejo nazaj. In zasedli so deželo in v mnogih bitkah premagali tiste, ki so se jim zoprstavili, se nastanili v Liktu in si podredili okoliška mesta. Zaradi vsega tega jih imajo po materah za potomce Atencev in za špartanske koloniste.